Moje ime je Nika Renko, sem še študentka, z Amazonom sem se srečala par mesecev nazaj. V bistvu sem še dost nova v tem, tako da me zanimajo neke dodatne informacije, nasveti, v bistvu stvari iz prve roke, zaradi tega sem se tudi udeležila same konference. Zdravo, sem Andraž Šenica, sicer se ukvarjam z YouTubeom, ampak sem iz zanimanja prišel na delavnico o prodaji na Amazonu in sicer je ful zanimiva. In bi priporočil vsem, ki želite kaj prodati na Amazonu, ker podaja tudi na praktičnih primerih predavatelji, ki že prodajajo in so zelo uspešni na Amazonu, tako v Ameriki, kot v Evropi. To predavajo ljudje, ki že delajo v tem oziroma govorijo svoje prakse, svoje napake, prednosti. In to je to, kar nekomu, ki je še nov v tem oziroma ki potrebuje nekaj dati na svet mnenje na določenih področjih, lahko pomaga. Amazon konferenca, hvala vsem za udeležbo. Tri Amazon prodajalci, Tadej Prešeren, Davor Sivko in jaz smo povedali svoje znanje, izkušnje iz različnih trgov na Amazonu. Še enkrat hvala vsem za udeležbo.